Nistat, Nemčijo, za Nemčijo na tretjem mestu. Zdaj torej boj za bronasto odličje v tem trenutku, do cilja pa manj kot 700 metrov. Ja, sedaj tekmovalke preko vrha na najvišji točki, spust preko zavoja, na katerem smo že videli padce, tako da tekmovalki se bosta sedaj spočili in potem v zaključnem šprintu okoli 70 metrov je še vzpona, potem pa kar dolga ciljna ravnina preko 100 metrov, tako da sedaj važno, da oziroma zanimivo bo videti, katera od tekmovalk se lahko do tega ciljnega šprinta najbolje regenerira oziroma spočije. Šest kolajn imajo Švedine doslej na svetovnih prvenstvih, v Saporu so bile četrte, zadnjo kolajno pa so zanimivo osvojile leta 1995, ko je bilo prvenstvo v Thunder Bayu v Kanadi. Zdaj boj za tretje mesto, očitno je prvo mesto oddano za Finsko, napad Charlotte Kalle. Zdaj seveda finiš obeh tekmovalk, Charlotte Kalle napada tudi Marti Kristoffersen. Ali je zdaj Norvežanka v nevarnosti, da izgubi celo kolajno? Charlotte Kalle zelo močna, prehiteva tam v zadju, vidite, Claudio Nistat, Kristoffersen, potem Charlotte Kalle in pa Claudia Nistat zdaj v boju za dve kolajni, medtem ko je zlato znova oddano za koga drugega kot za Finsko. V zadju pa zdaj boj za preostali dve kolajni. Torej veselje finskih deklet. Mislim, da je zdaj bolj pomembno, tako je videti, kaj se dogaja v zadju, katera tekmovalka bo ostala brez odličja. Očitno, da Kristoffersenova za Norveško, ki je povsem popustila, kolajna pa torej za Švedsko in Nemčijo, kakšen razplet v zaključku. In pa sedaj zelo težki trenutki, predvsem za Kristoffersenovo, kajti v zadnjih 100 metrih je izgubila medaljo za svojo reprezentanco, vendar resnično, kot sem že dejal, ta zadnji del res pravšen za svetovna prvenstva, za najtežje tekme, kajti vidite, kako se lahko res v zadnjem, še manj kot kilometru, zgodijo takšne razlike. Mislim pa, da danes, kar so pokazali tako Steira, Sarinen in pa Kalle, mislim, da tiste tekmovalke, ki zelo, zelo močne tukaj v zaključku svetovnega prvenstva in zanimivo bo spremljati predvsem boj na najdaljši razdalji na 30 km, kjer se bodo še pomerile dekleta v prostem slogu. Mlada 19-letna Norvežanka Marte Kristoffersen je torej izgubila tale boj za kolajno. Norveški je pritekla četrto mesto, veliko, veliko razočaranje je to za mlado Norvežanko Bjergnova, Johaugova in Steirova, to lažijo mlado sotekmovalko, pred katero so zagotovo težki trenutki, tu pa in Kaiso Sarinen, ki je znova Finsko vrnila nazaj na prvo mesto in zanesljivo zmagala, torej Finska je osvojila še eno kolajno in še eno odličje za Aino Kaiso Sarinen, ki zna biti zelo nevarna, seveda tudi na zaključku tega svetovnega prvenstva. Tokrat pa Sarinenovi zdaj že tretje zlato odličje ob bronu, torej že četrta kolajna na tem svetovnem prvenstvu. Finska najboljša, finske tekmovalke so tekle v postavi Muranen, Kuitunen, Roponen in pa Sarinen. Na drugem mestu Nemčija, torej izvrsten nastop v zadnjem delu izkušene Claudie Nistat, pred njo še Celerjeva, Zachenbacherjeva in pa mlada Miriam Gessner. No, bron pa so si pritekle znova Švedinje po 14 letih, torej nova kolajna za švedsko žensko reprezentanco. Zelo, zelo zadovoljen Bogunde Svan oziroma njegova žena Marie, ki prav tako skrbi v švedski reprezentanci za to, da vse poteka po najboljših močeh. Na četrtem mestu Norvežanke, potem pa Italija. Poljska je končala na šestem mestu, po letu 60 znova nastop poljskih tekmovalk in pritekle so si med 15 reprezentancami zelo dobro šesto mesto. Na sedmem mestu Japonska, šele na osmem je Rusija, zagotovo največje razočaranje današnje tekme. Pomenijo Rusinje na devetem mestu Francija, na desetem Belorusija, potem pa Kazahstan in pa Ukrajina. Še dve reprezentanci pa prihajata zdaj. Tule je Češka, Skalnikova, Rajdlova, Janečkova in pa Erbenova so zagotovo pričakovali več kot pa 13. mesto, vendar pa danes niso bile sposobne izboljšati najboljšega mesta doslej na velikih tekmovanjih, na 14. mestu Američanke. Zlate kolajne pa se torej veselijo Muranenova, Kuitunenova, Roponenova in pa Sarinenova, na drugem mestu Nemčija, na tretjem pa Švedska. No, veseli nas to, da je
vendarle ta ženski štafetni tek postal zanimiv. Tudi Finska je izgubila za trenutek vodstvo, pa ga je potem Ainoka Isa Sarinen priborila nazaj. Še lepši, zanimivejši pa je bil boj seveda za ostali dve kolajni, kajti šele na ciljni črti je padla odločitev. Od drugih dveh kolajnah uspešnejši pa sta bili reprezentanci Nemčije in pa Švedske, medtem ko so Norvežanke nekoliko presenetljivo ostale brez odličja v štafetnem boju na tem svetovnem prvenstvu. Jutri bo nastop moških štafet, torej znova brez Slovenije, kajti svojih tekmovalcev na tem prvenstvu nimamo, zagotovo pa se obeta ogorčen boj za kolajne in tudi za zmago v zadnji disciplini moškega dela svetovnega prvenstva. Toliko pa za danes z tekaškega dela svetovnega prvenstva. Hvala za pozornost in pa nasvidenje seveda ob novih tekmah že čez kakšno uro, ko bo tudi tek kombinatorcev na ekipni tekmi svetovnega prvenstva.